Pozdravljeni v oddaji 7. Evropske volitve je zaznamovala zelo nizka volilna udeležba. Volilo je le 24% volilnih upravičencev. Umik poplavnih voda na Hrvaškem, v BiH in Srbiji razkriva katastrofalne posledice. Novi zakon o preprečevanju dela na črno krepi nadzor, zvišuje kazni, pri osebnem dopolnilnem delu pa uvaja vrednotnice. Evropsko sodišče v Luksemburgu je v primeru španskega tožnika odločilo, da imajo posamezniki pravico do nadzora osebnih podatkov v brskalniku. Počitnice na Hrvaškem bodo dražje. Ne spreglejte niti rubrik Znani ljudje in Super živila. Ostanite z nami. Zmagovalka tokratnih evropskih volitev v Sloveniji je stranka SDS. SDS je prejela 24,86% glasov in bo imela v Evropskem parlamentu 3 poslance. Drugovrščeni skupni listi NSI-ja in SLS-a sta prejeli 16,46% glasov in bosta imeli 2 poslanca. Lista Igorja Šoltesa Verjamem je prejela 10,5% glasov in 1 poslanski sedež. Po enega poslanca bosta imeli še stranki Desus in SD. Iz SDS-a bodo v Evropskem parlamentu sedeli Milan Zver, Romana Tomc in Patricija Šulin. Skupni listi SLS-a in NSI-ja bosta zastopala Lojze Peterle in Franc Bogovič, listo Verjamem bo v Evropskem parlamentu zastopal Igor Šoltes, stranko Desus Ivo Vajgl, stranko SD pa Tanja Fajon. Volilna udeležba je bila 24-odstotna. Najvišja udeležba je bila 32,9-odstotna v volilni enoti Ljubljana Vič Rudnik, najnižja pa v Lendavi, kjer se je volitev udeležilo le 15,8% volilnih upravičencev. Volivci so na tokratnih volitvah oddali 404,958 tisoč glasovnic, med tem je bilo 17,071 glasovnic neveljavnih. Sicer pa prve projekcije na evropski ravni kažejo, da naj bi Evropska ljudska stranka v 751-članskem Evropskem parlamentu dobila 211 sedežev, na drugem mestu so Evropski socialni demokrati s 185 sedeži, tretje mesto je pripadlo liberalcem, ki naj bi imeli 71 poslanskih sedežev, zeleni naj bi dobili 55 sedežev, Združena levica pa 45 sedežev. Zmerni evroskeptiki, evropski konservativci in reformisti so dobili po 40 sedežev, 40 je tudi nepovezanih poslancev, evroskeptična stranka Evropa svobode in demokracije pa naj bi dobila 36 sedežev. Sedeminšestdeset je novo izvoljenih poslancev, ki za zdaj niso pridruženi nobeni izmed uveljavljenih političnih skupin v odhajajočem parlamentu. V Evropskem parlamentu bo ostal gluhi poslanec Adam Kosa, v parlament pa prihaja tudi gluha poslanka Helga Stevens. Na poplavljenih območjih so v Srbiji po zadnjih podatkih našli 33 smrtnih žrtev. V BiH je po uradnih podatkih zaradi poplav umrlo 27 ljudi, na Hrvaškem pa 2 človeka. V večjem delu Srbije so že preklicali izredne razmere. Uničeni Obrenovac, ki so ga poplave najbolj prizadele, se ljudje počasi vračajo.
V Bosni in Hercegovini se je voda z večine poplavljenih območij umaknila, z odstranjevanjem posledic in čiščenjem bo ogromno dela. V Srbiji je vstop na poplavljene območja strogo prepovedan. Veterinarji, vojska in policija na poplavljena območja vstopajo v posebnih oblačilih, ob izstopu sledi obvezna dezinfekcija ljudi in vozil. Zaradi visokih temperatur izlivanja greznic v vodo in naplavljenih mrtvih živali še vedno obstaja možnost izbruha epidemij nalezljivih bolezni. Poplavljene vode so v Srbiji naplavile več 10 ton mrtvih živali. Na Hrvaškem na poplavljenih območjih za zdaj še niso uvedli karantene, na terenu izvajajo posebne higienske ukrepe, da bi se izognili širjenju bolezni. Gladina reke Save v Bih je upadla, kljub temu pa grozi nevarnost plazov. Teh je okoli 2000. Tudi tam zdaj poteka predvsem odstranjevanje poginulih živali. V Bih je zaradi poplav neposredno in posredno prizadetih milijon ljudi oziroma četrtina tamkajšnjega prebivalstva. Domove mora zapustiti približno 300 tisoč ljudi. V Bih veliko nevarnost predstavljajo tudi mine, ki so ostale po balkanskih vojnah med letoma 1991–1995 in ki so jih poplave premaknile iz označenih območij. V Sloveniji je zbiranje humanitarne pomoči za prizadete v poplavah na Hrvaškem, v Srbiji in Bih naletelo na množičen odziv. Lahko bi imeli bolj debeli. Sive, ne raboti. Pobarvati? Raboti pobarvati. Ja? Sive obarvati. Ker to je pa bolj. Bene, cade. Prizadetim v poplavah lahko pomagate tudi vi, in sicer preko Rdečega križa Slovenije, Karitasa ali preko katere druge nevladne organizacije. K zbiranju sredstev je pristopila tudi zveza s svojimi društvi gluhih in naglušnih. Podarjene stvari lahko prinesete v vsakega izmed 13 lokalnih društev gluhih in naglušnih ali pa na Zvezo društev gluhih in naglušnih Slovenije do petka 30. maja. Zbrane stvari bodo podarjene zvezama gluhih Srbije in Bih. Zakon o preprečevanju dela in zaposlovanja na črno, ki je v veljavi od 20. maja, uvaja občutno višje globe. Zagrožene kazni se gibljajo od 5.000 do 26.000 evrov za delodajalce ter od 1.000 do 7.000 za posameznike, ki delo izvajajo. Premoženje, pridobljeno z delom na črno, bo država lahko odvzela.
Nadzor izvaja carinska uprava in tržni inšpektorati. Sistem vrednotnic za osebno dopolnilno delo ali ODD začne delovati šele s 1.1.2015, ko bodo urejene evidence pri AJPES-u. Z delom preko vrednotnic boste smeli v pol leta zaslužiti največ 3 povprečne mesečne plače. Brezplačna pomoč pri kmetijskih delih, pomoč sosedov in sorodnikov do vključno 3. kolena ne štejejo kot delo na črno, če za to nihče ne prejme plačila. Po oceni tržnega inšpektorata je največ dela na črno na področju obrtnih dejavnosti. Samo v lanskem letu je bilo opravljenih kar 7229 inšpekcijskih pregledov, izrečenih 629 glob in izdanih 19 obdolžilnih predlogov. Evropsko sodišče je podjetju Google naložilo, da mora na zahtevo uporabnikov iz brskalnika umakniti zastarele ali neustrezne zasebne informacije. Takšen izbris je kot prvi dosegel španski državljan, ki je želel, da se seznama zadetkov odstranijo podatke o njegovih preteklih dolgovih in terjatvah upnikov. Imate recimo primere, ko ste nekaj storili v preteklosti. Recimo, da ste bili obsojeni kaznivega dejanja. Ste šli v zapor, ste odsedeli, ste odplačali svoj dolg državi, imate pravico do rehabilitacije, ne? Ta podatek se iz kazenske evidence izbriše, podobno iz prekrškovnih evidenc. Internet pa v bistvu zelo težko pozablja, ne? In spletni iskalniki lahko neko informacijo, ki je nekje zelo daleč, obskurno, objavljena na nekem majhnem spletnem mestu, obelodanijo vsakomur na prvi klik, ki vas išče po imenu in priimku, ne? In recimo v tem primeru vi te pravice do rehabilitacije sploh ne morete imeti, ker vas vsakdo takoj najde, kdaj ste nekoč nekaj v preteklosti storili, ne? Pri Googlu so zaman vztrajali, da je brisanje cenzura interneta. Sodišče se je pri prelomni razsodbi oprlo na ugotovitev, da je družba, ki upravlja internetni brskalnik, odgovorna za izvajano obdelavo osebnih podatkov. Izbrisa vendarle ne bo mogel doseči čisto vsak, še posebej v primeru, če gre za javne osebnosti in podjetja. V določenih konkretnih primerih se bo pač na zahtevo posameznika moralo opraviti tehtanje, ali je njegovo varstvo tako grobo poseženo, da ima pravico, da se določene informacije oziroma povezave na informacije prek iskalnika izbrišejo. V vsakem primeru pa ne gre za neko generalno pravico do pozabe ali brisanja, ampak kot rečeno bo stvar tehtanja v posameznih primerih morala biti izvedena. Če se odločate, ali boste letos gostovali na Hrvaškem, vedite, da so z letošnjim letom gostinci in hotelirji dvignili cene kar za 30%. Celo vožnja s kolesom po urejeni gozdni poti ne bo več zastonj. Če se odpravljate na kolesarjenje po tamkajšnjih gozdovih, se pripravite, da boste morali za to odšteti 10 kun. Medtem pa Novalja, priljubljena destinacija mladih, uvaja turistični bonton. Plaža Zrče s svojimi norimi zabavami že nekaj časa jezi domačine. Upadel naj bi tudi družinski turizem. Z letošnjim letom so sprejeli nov kodeks vedenja, ki bo sankcioniral sprehajanje nakcev izven nudističnih plaž, kazni pa bodo doletele tudi tiste, ki bodo ležali, spali ali uživali alkohol na javnem mestu. Za nadzor bodo skrbeli mestni redarji, ki vas bodo v primeru nespoštovanja bontona oglobili za okoli 1000 kun. V rubriki Znani ljudje vam predstavljamo Aleksandra Grahama Bella.
V MDG Ljubljani smo imeli priložnost prisluhniti predavanju o tem znanstveniku in izumitelju, ki je znan po tem, da je izumil telefon. Pogosto je bil imenovan oče gluhih, saj sta bila njegova mati in žena gluha. Njegov oče, ded in brat pa so se ukvarjali z govorom. Aleksander Gabel se je rodil 3. marca 1847 v Edinburgu na Škotskem. Njegova mati je oglušela, ko je bil Bel star 12 let, zato se je naučil znakovne govorice, da ga je mati lahko razumela. Prav njegova izkušnja z materjo ga je spodbudila, da je začel preučevati akustiko. Leta 1865 se je družina preselila v London, kjer je Bel študiral na univerzi in hkrati je očetu pomagal pri njegovem delu z gluhimi. V šoli za gluhe je dobil 2 gluhi učenki, ki sta pod njegovim vodstvom zelo napredovali. Leta 1870 se je Bel z družino preselil v Kanado, kjer je nadaljeval s poučevanjem človeškega glasu. Leta 1875 je izumil sprejemnik, ki spremeni električno energijo v zvok, leta 1876 pa so mu dodelili patent za telefon. Čez 1 leto je bila zgrajena prva telefonska centrala v Connecticutu. Do leta 1886 je imelo telefon v ZDA nad 150.000 ljudi. Bel je umrl 2. avgusta 1922 na svojem domu v Novi Škotski. V rubriki Superživila vam predstavljamo murve. Murve so nizkokalorične, saj ima 100 gramov samo 43 kalorij. Vsebujejo veliko antioksidantov, mineralov in vitaminov, bogate so z železom in vitaminom C, so odličen vir beljakovin. So odličnega okusa, sladke kot rozine in hrustljave kot fige. Lahko so alternativa bombonov, saj jih lahko uživamo surove in posušene kot posladek. Murve. Nizkokalorični sladek sadež, spodbuja delovanje ledvic, zelo dobro vpliva na vid, je nizkokaloričen, ima ogromno vlaknin, tako uravnava tudi prebavo črevesja, zelo primeren tudi za nizkokalorične diete, uporabljate v smutih, lahko pa delate veliko tudi na presnih sladic. Murve so dobre za učin lase, čiščenje jeter, ledvic, čiščenje krvi, za zdravljenje prehladnih in gripoznih obolenj. Delujejo diuretično in pomagajo pri zastajanju vode v telesu in pri izločanju odpadnih snovi iz telesa. Za 150 gramov mur boste odšteli od 4 evre naprej, dobite pa jih v vseh večjih trgovinah, trgovinah z zdravo in ekološko prehrano in v spletnih trgovinah. Z oddajo smo pri koncu, z vami bomo ponovno prihodnjo sredo. Do takrat pa lep pozdrav!